v letu Evropske prestolnice kulture bo dejansko vse leto obarvano s Piko Nogavičko. Prihajala bo občasno, vsak mesec se bo glasila v Velenju in pripravili bomo zanimive otroške produkte. Res pa je, da bo osrednji teden Pikinega festivala potekal med 15. in 23. septembrom. Takrat bomo ob Velenjskem jezeru postavili čisto pravo Pikino mesto. Velenje raste, se razvija s Piko tudi za lastno produkcijo. Tako smo tukaj na festivalu Velenje že začeli s pripravo novega muzikla, delamo Aladina. Pripravili bomo eno plesno, eno lutkovno, eno intermedijsko predstavo. Hojla! Živjo! Vsi prijete vsi v Velenje septembra! Čakam vas! Juhu! Muzej premogovništva Slovenije iz Velenja sodeluje v projektu Evropske prestolnice kulture naslednjo leto z dvema projektoma. Prvi projekt je Laibach Kunst. To je razstava, ki na moderen način poudarja to bivanje v rudarskem okolju. Na eni sliki so celo predstavljeni vsi slovenski premogi. Drugi projekt pa bo podzemljo, 160 metrov podzemljsko površino, v posebnem prostoru, kjer prirejamo tudi koncerte. Bomo pa skušali narediti koncerte, tako imenovane zvoki iz podzemlja. Te koncerte bomo prenašali tudi preko optičnih povezav na površino in na internetne strani. Festival mladih kultur Kunigunda v svoji 15. različici, ki bo torej v letu 2012, nam bo ponudil bogat in pester program mladinske alternativne kulture. Tako si bo v Velenju moč ugledati vrsto zanimivih ustvarjalcev, tako na glasbenem, gledališkem, kot tudi uličnem ustvarjanju. Festival mladih kultur Kunigunda želi to mladinsko kulturo, ki se dogaja za zidovi nekih alternativnih klubov, predstaviti v mestu na nevsakdanjih lokacijah. Prav tako bomo zasedli tudi nekaj parkov, pripravili bomo art modno revijo. To je to, če je vam to. Peče vidinučko. Festival Velenje znotraj poletnih kulturnih prireditev pripravlja dogodke različnih zvrsti, od otroških prireditev, glasbenih, scenskih, plesnih. Znotraj poletnih kulturnih prireditev je tudi nekaj ciklusov, ki so znani in prepoznavni že daleč naokoli. Med njimi citrarski festival Prešmentane citre, pa Zvezde pod zvezdami, poletni kino na prostem, pa tudi seveda otroške prireditve, ki so 2krat na teden v obrednih terminih. Vabljeni na poletne kulturne prireditve v Velenje, kjer boste gotovo našli kaj zase. That's it. Ja, bi še ti šivala? Ne, če ne znam. Saj pa roke daš, ko boš govorila, tako ne moš šivati, jaz te gim popet. Tridnevni mednarodni festival vezenja je prireditev, ki bo združila rokodelske spretnosti žensk v Velenju in okolici, v Sloveniji in v Evropi. To je prikaz znanja in veščine, ki jo se prinaša skozi kulturno dediščino dolga desetletja in se stoletja. Bi radi, da se ta prireditev popesti tudi z izkustvi in znanji in seveda z stroko. Zato smo povabili gospoda dr. Bogataja, da bo imel predavanje, seveda tudi strokovnjaki s področja folklore in drugih kulturnih dediščin, da bodo svoje znanje v času trajanja festivala prenesli tudi na vizirje, predstavljavce in pa obiskovalce. Spet so že, jaz pa tako treba, da imam kot gorsko deklenica.